različnih družbah je bila uvedba tržne ekonomije zahodnega tipa, uvedba zahodne ekonomske logike. Ne? To, kar se je seveda po socialističnih družbah zgodilo, je, da je natančno ta ukrep proizvedel enake rezultate, kot jih je proizvedel recimo v Afriki. Ne? Točno to se dogaja. Ne? Vi pač iste rešitve v kapitalskem centru ne dajo istih rezultatov kot na svetovni periferiji. Ne? Če hočete imeti uspešno socialno spremembo, jo morate utemeljiti na kontinuiteti s preteklostjo, karkoli je to že bilo. Ne? Takoj, ko greste v diskontinuiteto, boste dobili ekonomsko krizo, socialno krizo, politično krizo, moralno krizo. Konec. Vi ne morete nobene socialne spremembe v nobeni družbi prelati uspešno, če jo ne temeljite na kontinuiteti s tistim, kar je bilo prej. Ali je vam bilo všeč, ali vam ni bilo všeč. Ne gre za okus, gre za socialni zakon. Ja? Slovenski kapitalizem pa pomeni kapitalizem, ki temelji na tem, kaj Slovenci smo. Osem generacij je tisti čas, ko lahko realno pričakujete spremembe na tej ravni. Spravi, ne? Recimo kulturne matrice ali pa socialne matrice. To pomeni, da takrat bodo že vsi Slovenci izumrli od lakote. Ker nas pač... Ne! Jaz mi reče, dajte se spomniti, kaj se je zgodilo z Britanijo. Mislim, ne z Indijo. Britanci pridejo v Indijo, delajo to, kar mi delamo, ukinejo nativni sistem in začnejo šibati svoj sistem. Ne? Kaj se je zgodilo? Popolna kriza Indije, ne? Ekonomska, socialna, politična, moralna, kompletno. Ne vem, koliko milijonov ljudi umre v Indiji, dokler se Indija zdaj, ne, na začetku 21. stoletja ne pobere. Ali razumete, koliko je to časa mislilo? Razumete, koliko milijonov, ne, potem kasneje, koliko milijonov ljudi je umrlo od lakote? Kako je zgledal pravni sistem Slovencev? Zgledal je tako, da smo se zmeli. Zmeli smo se. Ne. Dajmo se zmeni. Ne, danes se tudi Jankovič se zmeni. Vsi, ki sploh delujejo, se zmenijo. Razen našega predsednika vlade, ki misli uvesti pravno državo. Pravna država je protestantski izum, plus tega so antropologi ugotovili, da uvedba pravne države v postsocialistične družbe pomeni pretvaranje postsocialističnih družb v kolonije. Ergo, dragi moji, zdaj imate pa izbor, jaz imam izbor, ne? Ali podpira pravno državo, kar pomeni kolonizacijo Slovenije? Ali podpiram, dajmo se zmeniti, ki mi gre na bruhanje odvedno, torej korupcijo. Ne? Levstik ne bi mogel najti boljšega primera s Slovenca, kot je Martin Krpan. Švercer za soljo in orožje, požvižiš ga se na zakone in skrbi zase. V tem smislu sem pač, tudi knjiga je posvečena v resnici vsem milijonom ljudi, ki so po socializmu nasrkali, ne, padli so v to ideološko zanko, nasrkali so na različne načine, nekateri seveda so umrli od lakote, nekateri so ubijali svoje otroke, tako da so jih z balkona metali, ker so bili lačni pa tako naprej. Ne, ne, on govorila, to se bo še vse zgodilo tukaj. Ne? Ampak dejstvo je...